da. Oh oh, see be li ba da da. Oh oh, fame chi. Dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni. Ok, izvoli, Ranko. Kaj izvoli? Predstaviš. Predstaviš, kdo si? Moje ime je Ranko Babič. In kaj še moram reči, pizda? Da ne me jebat, pizda, da boj, tako vam moram reči. Kva, moje ime je Ranko Babič in sem komik, igravc, ne vem, kva tukaj delam. In si v Femičih. A in sem v Femičih, ja, nisem v Femičih, ja. O, saču, jaz sem se ti prav predstavljal, kad so te starši menjali osnovno šolo iz Fužinu Poljane in se moraš predstaviti prvi razred. Živo, jaz sem ravno ime Ranko. Jaz kot prvo, jaz nisem bil iz Ljubljane, to je, da jaz sem Kranjčan, ja. Ja, tako da nisem me predstavljal. In nisi Albanc? Zakaj bi... Ne. Takrat ni bilo še to popularen, ker sem bil jaz mejhen. Ne, jaz sem drugače Kranjčan, ja, niso me nič prepisali. Enkrat, kad so me fiksirali v eno šolo, je bilo to. Si bil, se imaš za Gorenca? Pa zdaj sem glede na to, da sem že 13-14 leto v Ljubljani, počas imam feeling, da zgubljam to. Mislim, kar se tiče para in to, da sem škrt, to je še uvijek je gorensko, ampak ba je, da ta govor, da nisem več, da ne zategujem. In potem, kaj prijem v Kranj, folk, kva imaš to žabrščino, tako da ja. Saj se ne govoriš tako za ljubljansko? Ne, ne govorim, jaz sem ti neki miks. Ne mi sam ti govoriti, kako jaz govorim. Tok še ve, da to ni čista ljubljanščina, ne? Ne, ni čista ljubljanščina, daleč od tega, da je to čista ljubljanščina. Ampak niti ni gorenščina. Ampak ni pa tudi gorenščina. Ja, to pa res, ja. Pa tudi ni čefurščina zares. A da ni? Pa tudi ta L, po mojem, si ga malo minil. Če ga hočeš reči, ga rečeš, ampak če ga pa nočeš, pa ga ne. Trudim se, trudim se, ja. Takrat, kaj ga nočem, porivam jezik. Ja, odvisno pognarje, si ti dolžni. Ne, porivam jezik naprej, kaj nočem govoriti, le. Ja, majke mi. Dobro za biznis, ne? Ja, ne. Čim je L, pade ful nekaj na ročniku. Zdaj, kako je rekel, odvisno za kje, ja. Ampak ja, ja, merkam, merkam. Se pravi, če nastopiš za sindikat železnic, si na L na polno. Pizda, jaz, kaj nastopam, jaz sem skozi na L. Ja, to, što kupiš, to dobiješ. Ja, jaz se nekaj zdaj ne prilagajam nekaj ekstra. Ja, da bi skos furam, kaj imam nastop, skos furam isto. Kaj pa to, trenerkica pa to? To ti je klasika, ali? A so vse kobojke v pranju, bi rekel, perica je drugi. Kobojke. To sem se malo zajebo, veš, kad jaz sem mislil, da so Femiči audio. Nisam nikoli kliknul na nobeno ikonco. Sem pa videl, da sem kva 93 na vrsti, tako da je. Ne. Moje si blizu 100, staj. Blizu, lahko, čakaj, sem malo. Ja, me bo te zdaj še potunkal dole. Ne, če učiš biti 100, pod 100, pod 100, oj, kako pizda, če sem gor videl, da ste imeli 92? 93 ti sem. Ne, 94 je bilo. Ne, 94, pa sem nas 95. Pa to smo mi že posneli, ti si kled, niti ne veš, mi to... Pa šel pa ima zdaj še live noter vmes. Počas bomo začeli objavljati te zvezdnike, ki jih ni več. Ja. Evo, blizu pa nas. Mislim, imamo cele teorije, da bi za druge sezone naredila sam drugo. Sam drugo. Enega dama not in potem se pogovarjamo z umrljimi. Pa, kako vam idejo gledalci? Pa niti ne, jaz mislim, da bi jih več dobila. Da bi jih več dobila, dobar, ja. Možno, možno. A si bil ti pol zraven pretupa tamo, če si Kranjčan? Ne, ne. Takrat jaz nisem bil v tej zgodbi. To je bil Miki. A res? A ja, on je bil? Ja, Miki pa Bučan sta bila. Ampak vi dva nista bila še skupi? Ne, mislim, to zdaj to tako rekel. Mi dva nista bila še skupi. Jebote, bog. Ne, nisem. Takrat se spoh nisva družila, pri zakaj on s tem v film. Šele kasnej sva se spoznala. A si ti delal že stand-up takrat, ali ne? Ne, nič. Kaj si ti delal? Nič. Delal sem faks. A si bil pridan za faks? Pa, pizda, naredil sem večino izpitev sem naredil iz prve. Ja. A diplome pa nimaš? Sveda, da imam. Je pa res, da sem jo popreče 6,2. Kar je vse ena na konci. Ja. Čak, kaj ste študiral? Fakulteta. To ni čudno, da sem imel 6 popreče. Kaj ste študiral? Fakulteta. Joj, hoti sem reči fakulteta za organizacijske vede, pizda, v Kranju. Prezgodaj ljudje, bože, ja se lahko zberem. Ta je šel iz fotra, ne iz fotra, iz šole, na Mihija, na tu pa tam, na fakultetu, polako. Mora, da se saberem, polako. A ti gre po kafe? Ne, ne treba, ne pijem kafe. Res ne? Ja, odvajam se. A ja, drugač pa ja. Ja, pil sem jo, recimo, da 4 mesece nazaj. A pa kašno piješ? Pa mi je žena, jo z mlekom.
Aha, ampak espresso, turška? Samo turska. Samo turska. Ja, mislim, dobro, aj prideš v kafanu, ne možeš dobiti turske. Uh-huh. Potem je pa žena za 40. Lahko, samo moraš iti v... V pravo kafanu. Ja, ja če v džinicu. Tam dobiš še drino zraven. Pa ja, sam. Ali ne pušiš? Koliko ta... ima sad če v džinicu, da sad... Ja. Dovoljno. Ja. Da dođe. E, pizza dvakrat bi pršao na kafu, bilo bi već treći put. Mama, ako još ti šta da pojedeš. Ja, si. Dosta više tebi kafe niže. Mi dva s Gašpere gdje hodva, gdje pojez zraven. I nijedan kad nam skoš čevape hoće poturiti. Sreća, maš kaj tko zapikan? Ne, mam pa čevape, dobro. Skos krko ja. Ne praši. Ne, mamo pa čevape. Ma malce tu drgeće, ampak. Ampak lahko pa narim čevape. Ga praviš, kaj bi preporočil? Ko čevape, bi još rekao. Ampak res, on je pa res legenda. Svi smo že parkrat govorili, on nema, ampak je on tipičen MacGyver model. Kad ga vidiš, pa tako veš, ta bi znao bombu narediti. Ta bi znao bombu. Dolga les ima, 40 let je po moje ster. In ne jebe, on je na telefonu, ti mu tekli kažeš, spoh ne pogleda. Ok, dobro, da nismo povedali, kam ste... Ne, ne bomo povedali, ne bomo povedali. Tudi ne vemo imena. Aha, dobro je. Je pa zravno. Jaz sem imel eno obdobje željo, da bi delal... Se folk ne ve, kje je stat, tako da ne ve, kva je zraven. To je res, ne, ja. Nima je pojma, nima je pojma. To lahko narediš kjerkoli. Ja. To je v bistvu ukleti od... A šta vam je ovo? Ne, majke ti, kva je to? Kosilanca, ni še videl? Ja, to sem videl kosilanco. A si uporabil? Joj, videl sem kosilanco. Raj od zade pogledaj, kam imaš od zade. Prostor za vaš glas. O, sad čuvaj, brate. Ne, majke ti, kva je to? Kva je? To je skladišče. Sam okolanca. To je, ja sem za... Ok, dobar, v redu. Švas aparat, to zihar ni še videl. Vidio sam. Rez. Ja, sam malo starejši od tebe. Ampak kune, na bombole ali siru tega elektronske? Pa, za tiste sem na bombe, sem bil zraven, ja, elektronskega pa nisem bil zdaj zraven, videl sem ga pa že. Na ošvarijo. O, sačuje, bože. Ti se pripravil za ta intervju? Ne, ampak poznam te dovolj. Ne, dobre, dobre, ne, vse ta scenografija mi je dobra. To je pa Bergant, on je študiral to. Ja, študiral sem tam časem v... Ne, je poprečje 6-2. Scenografija. Dobro, dobro. Vidiš, ja. Dobro, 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 všeč mi je. Kaj vidiš lesto, pa rečeš, fajn bi bilo, da bi bila še višja. Ne, všeč mi. In daš tole, gre. Čak, to je ta prava stena, tista je teka, ne? Ne, ti nisi bosanc, niti približno, stari. Kako, što je? Pa ni, normalno da ni. Kako ni? Kucni. Ojo, u, dobro napravljeno. Dobro je napravljeno, res je dobro napravljeno. Pizda, fuckaj! Res je dobro narijen. Ti se vidi da je otpad, ampak tole je pa top. Pizda, dobro, všeč mi je. Ete men zamazo cegle, one bele. Ja, všeč mi je. Ne, eš vidi se da ni spoj tamo napravljen. Ja, vidi se da je še luft vmes ja. Med stenom. Ne, ampak je, tole je pa... Se pizda, to sam pa mislil da je... Bivši arhitekt in bosance pogovarjajo ja. O gradbeništu. Kdo, kdo bi rekao? Svaka čas, dobar ste nadil, dobar ste nadil. A ti imaš scenografijo pri predstavah, nimaš, ne? Ti sam prijaš gor pa... Od... Kama še enkrat tok materijal dobar, kaj jaz ne rabaš scenografije. Ja. Zdaj pa, kdaj delate naslednjo predstavo? Že se dela. Boš imel scenografijo, itak rabaš scenografijo. Ja, mi nimamo materijala. Mi rabimo več scenografije, ki imamo. Mi rabimo tudi tega, da upadne. Kva delata zdaj? Fantovščino. Aha, sta videla skupo? Žal, ja. Žal, ja. Ja. A sama? Ne. Še gospod stareje. Ta... Še stareje? Je ta... Znam koji je. Ta, zdravnik upokoj. Da. Znam koji je. Ona je što je komik kad zgleda kao operni pevca, znam če rekao. Ne, za to je on rekao. Znam sam bila skup na eni prireditvi sam bila skup. Ja sam bil kod komik, on je bil povezovalc, pa bila ena ta... Lepo da si ločil. Operna pevka. Ja ne, stokaj je bil tako, vsak ima svojo funkcijo, jaz sem bil vse veš, on je povezovalc, kaj se matra cel dan, jaz pridem, za isti denar naredim 15 minut in to je to. In je bila operna pevka in on je dobro fore rekel, prav, jaz to malo rostov, ti pa potem lahko rečeš, če hočeš seveda, da si vesel, da si v imenitni družbi, da imaš na eni strani operno pevko, na drugi strani komika in pa da je on vmes. Komik zgleda kot operni pevc. In je res dobro fore izpada, svaka mu čast. Nisi mislil, tako kot je rekel. Ne, je, takoj mi je bilo cool, ampak mi je všeč, ja. Všeč mi je, da je delil, da mi je dol, tako je, gledaj, imam eno foro, na, ti pove, da izpadeš, faca. Super. Ja, tako da res, dobar človek, dobar človek. Nije nešto od komika, ali dobar človek. A ja bi ga, ne mora biti svaki komik. E, daj mi povej, a se pravo vi trije delate potem, ja. Ja. Gdje je premijera? Je že bila. Je že bila. Kako je bila premijera? Svi si bil povabljen. Ma sam bil kurac. Zelajem tukaj, a lahko jaz govorim, mislim, lahko, ok, dobro. Kdaj je bila premjera? Pa 10. marca smo imeli.
Ne, ne me jebat pizda. Ja, boš imel 10. marca. Ja, sam, to bo šlo vam pol. A ja. Majke ti, to ide tak Martana. Ajke te ga, dobro, dobro, dobro. Ne, si ja, to je tako, okej. Okay. Aha, pa se moramo glumiti kao da je bila premjera. Ne rabimo, zabavamo te pač. Zdaj je karija. Šale. Šalo na stran. Šalo na stran, dobro, okej. Okay. Ja. E, kaj pa ti delaš? Ja. Kaj bi pa ti kaj prodal zdaj? Ja, znam, poleg vseh prodajam. Fakultet. Ja, nečno prodajam, delam predstavo. Še kar. Kriza srednjih let. Ampak ti ful nisi bil za te Zoom variante, kaj je bilo zdaj v tem obdobju. Pizan, ne počutam se dober. In tudi zdaj, kad sem jo... Treba pa spraviti stanovanje, bo vse se sovražno. Ne, to še... Ne, ni... Gle, škaj je fora? Pre Zoomu je tako fora. Ti, a si bil prek Zooma? Ja. Ja, so kas navajen pač, da nimaš nobenega feedbacka tudi v živo. Da te boli kurec, veš, jaz pa ful rabam feedbacka v živo. Jaz res rabam veliko, jaz sem res razvajen, kar se tega tiče. Jaz sem ne slišal to gledati kot na gledališče, ampak kot na televizijo, hladen medij, ja, razumeš. Razlagaš ja. Televizijo, ni odziva, jaz ga sploh ne pričakujem, sam sekam dalje. Ja, si to je... Mislim, ne, radeš psihopat. Ne, resno, resno govorim, muka je, svetovna muka. Res, meni je bilo tako, odklopi. Fuck. Yeah. Ja, ja, sem tudi tako nekaj govoriti, ja, veste, na. Pizza, fucking težko je. Še koliko pauze im jaz dan, ja. Ko vem, da bo ful smeha. Ja. Ne, res je, fucking, res je težko. Res je težko, tako da sem imel, kaj sem imel, 2, 3, če sem imel Zoom nastopa, to je to. In ti je bilo grozen? Ja, tako, slabo je. Veš, kaj je fora, a si ti zaposlen ki? Mislim, imaš kakšen... Svojem podjetju. Svoje podjetje. Pa se dol lahko na čakanje. Nisem tega naredil, ker sem delal skozi. A jaz sem delal skozi. Pizda, veš, jaz sem se pa takrat dal na čakanje in to je to. Dobro se ti dal na čakanje. Da drugič mi prej to pove, ne pol. Ja. Tako da, gledaj. A ja, ti nisel kaj. In dejansko, takrat, ker sem bil na čakanju, jaz spoh delal nisem. Se ne smeš, ne? Ja, ne smeš, pa tudi tako nisem. Pač ni bilo. Ne, pa se spoh ni bilo. Ni bilo nič zadelati. Ja. Te Zoomi sem, pač sem rekel, ok, ajde, bom spustil prvo rundo. Pa jebi ga, zdaj, če bo ta korona tok raztegnena, da bomo morali, jebi ga, bomo morali. Hmm. Tako pa potem pa če jebi ga, tako kukar je bilo, pa se je nekaj vrnil nazaj, se ve, zaprli so marca, odprli so avgusta, jaz sem spet štartal naprej, naredil tistih 15-20 predstav. Koliko imaš zdaj ponovito? Pa zdaj sem jih zanj sešteval nekoronskih 120. Ja, lepo. Ja, 120, 122, pa imam pa še koronskih, kar rečem koronske, to so te omejitve. Pa tako, aha, da je nekaj 80 do 100 gledalcev. Si mogel bolj delati 2 zapored, ali kakšne take? Ja, nekaj take bedarije. Od 70 do 100 ljudi, to štejem nekoronskih, je pa še zraven recimo da je nekih 40. Wow, tako dobro. Sem prišel se pravi si na 140 recimo. Kako sem? Ja, na telih ta velikih. Če še šteješ. Če štejem, če še štejem skrpa. Kao poprečje, ajde, kar koli je pod 200 sem dol pod. Ti spok ne šteješ. Nekoronske, ja mislim pod koronske, mislim, ja. Pa si, pol, ko si imel te Zoom, si isto bil cel v kadru totalu, ali si kje sedel, bil ful blizu, ko si to naredil? Dvakrat sem bil Zoom, enkrat sem bil gor v Mariboru, ko so imeli tako kavi ekipo in so pač snemali. In si bil ti na odru normalno? In sem bil na odru normalno, ja. Aha, okay. Sem bil na odru normalno in zdaj tukaj tudi, ko sva staretel, isto delala zdaj prek Zooma, sem bil isto na odru in je bila isto cela ekipa. Ja, sem, to je ful laže. Jaz sem delal Zoome iz dnevne sobe. Ja, to nisem. To je res, ja. Stari, ker ne veš, nikoli ne veš, da ti bo kdo začel vrtati, da ti se bo i froce spode drli, ja, svetloba. Ja. Jaz imam za pegel eisen, imam, veš, da se nastavim višino, da dam računalni gr. Ka mora biti malo više, ne? Ja. Veš, ne. Ja. In potem se dam lepo nazaj, luči, odzade imam rastline, dve sedežni in zgleda tako, da se... Pa čakaj, jaz tega ful naredil? Ja, jaz sem kar dost naredil, ja. Koliko? Vsega skup, Zooma, Po moje sem jih naredil, ja, več kot 10. A jaz sem zapoštel že govajno. Ne, grunta, ne, koliko sem jih naredil, ampak ja, tam po moje okoli 20, da je bilo Zoomu. O, res, vse ja. Skup zdaj v celi kolo. Ja, jaz sem se jih tudi izogibal, sem pojeg na konci igri. Pa kdo jih je pa največ naredil? Kva mislita? Mislim, ne vem. Mislim, mogoče... Kuzman. Kuzman. Kuzman jih je naredil, ki je delo iz Citya, tako sti iz Odra, delo Zoome, pa še zdaj jih dela iz Zoome. Samo on je prilagodil, on je malo zmanjšil kader, veš, da je on stalno noter, pa da je vse bliže. Ker lahko ti, če se na to skoncentriraš, gle, folk te rab videti v friz, a veš, kadar te gleda. Ja. In si ful bliže in ti razlagaš, pričam ti pričam, moraš čisto obrniti koncept, ker si ti čez celo je pol to... Pizda, jaz se ful premikam že tako na odru. Ja, vem, ja. Ne moram se postaviti. Mislim, vse za to moraš biti na odru, da imaš kamer, da ti sledi. Da tam, sledi. Če si ti v dnevni sobi, lega res, skozi... Fora je, da ti se še vidiš pol noter in ne smeš...
ti moraš gledati iz mehne kamerce, ja. Ampak vidiš vse, kad premikaš. Ja. Jaz sem pa začel tako, da bi dva filma gledal. Ješ, ja. Od sebe, ki se približno veš, kaj delaš, pa slediš besedila in ob enem gledaš, kak na ekran izgleda, veš, kak bo. Ja, ja. Pa kar ene gibe dodajaš, da je bolj dinamično, gledaj, tako se ne moreš za več kot meter predstaviti. Pizda sem, to je po eni strani, to je svaka van čast. Ampak je pa tudi tako, ti pomislil to, doma si pizda pržgal, si malo si se pogovarjal, pa si dobo plačen. Ja, meni, pa vedno imaš prej super, robčke, pa kremo umakniti. Ko bi to le bila šala, no. A ja, se pravi, je bilo pa je res. Ne, sem še res čuval, da nimaš kaj natera, veš, taj ga že... Vse reči, da si komik, da je bilo naštimano. Ja, ja, ja. Ja, ja, če si komik, pa je to vse upravičeno. Vse upravičeno. Ja, vse upravičeno. Vse upravičeno. Ja. Ampak tega, jaz sem tega kar dozdelal. To moraš je na čist drug formata, veš, to ni gledališka predstava. Jaz je... sem tako vesel, da je tega konc. Res, da mislim, sem vesel, dejstvo je, da je tega konc, gotovo je, nema više šta. Mislim, tudi če ni, folk ne bo več upošteval noč, kaj bo tako, rajš umrem, ja, da se mi več. Ja, rajš umrem, kaj pa da... ne vem, ne vem, jaz upam, da je konc, da res tega nam... Ja, jaz tudi, jaz upam, da je zdaj, da je šlo to čez. Kaj pa zdaj, vajna predstava, ki je bila par tednov nazaj? O čem je govorila, sorry, takrat sem jo tudi jaz predstavil. Sem jo zuma, ne? Ja, nisem mogel prijeti. O čem je govorila? Ženim se. Čaki, res bo fantošina? Ja. Ja, ja. Tako kot deklišina, ki je bila predstava, bote vi imeli fantošina? Ne, ne, naše bo smešno. Naše bo smešno. Pa čak, jaz gledal deklišina? Ne. A lahko je povesto o vsebini? Lahko. Ja. Ja. On se že in mi dva ga prepričujemo. Da, da ne, ne in ja. En da ja, en da ne. Okay. A bote skozi na odru, a bote posamezno? Delno. Delno, delno tudi posamezno. Čakaj, a bo predstava, a bo stand-up? Oboje. Hibrid. Hibrid. Se pravi, kdo začne prvo? Jaz. Ti imaš? Ne, ona dva. Mi dva začnemo prvo. Prijeta gor, bla, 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 debata. Debata. Ja. Pol njega na to štulimo, pol je skupna debata, pol en drug spet skupno. Aha. Kako so razlogi, da hote ven iz odra? To pa je dramaturško gledano, ker... Zdaj, kaj, kao, da je zdaj nekam grem? To so rešitve našega režiserja, ki nam jih bo predstavil. Kdo pa je režiser? Bač. Aha. Tadej pa točen. A ja, ima to prav režiser. A scenarij ste pa sami? Žal. Skupi, tudi z njim. Ne, pa uredu je, mislim, je dodana vrednost. In kapo, ok, sam, zdaj ta prehod, se pravi, mi trije smo na odru in potem zdaj mi dva greva in ti ostaneš sam. In kako potem to zdaj prevečaš? Ne preveksaš, da kao, zdaj pa to stand-up, zdaj pa nekomu razlagati. Sam začneš govoriti, sem ja. Ne rečeš, sam začneš govoriti. Ta nek premi govor. Ona dva se odstranta in ti pa sam začneš govoriti. Vedno najdeš en razlog. Se itek razlog je bullshit, se publika ve. Vsi ranci si mojster tega, kaj sprašuješ? Ne, jaz tukaj sem, nisem delal hibrida nikoli. Pa ne, pa ti si vedno tudi, ne, nisi sam delal skozi, ampak si delal sam s tem. Ja, ko sem delal predstave, prej sem delal predstave. Ja. Prav sem prišel kot lik gor, nisem sem kolo obračal na publiko. Točno, z nekim kombijem so se furali okrog, kaj že bila ona? Ja, Bun Teater je bil, izbrisani predstava. Izbrisani, ti si igral že takrat Janeza. Ja. A si pol iz tem šel na Kursađije? Ne. Ali je bilo iz Kursađije? Ujebote, to izbrisani so bili leta 2004. In Kursađije? 2010. Se pravi, so te iz tam povlekli ta lik? Ne, niso me. Mikija so klicali iz Kursađi in so Mikija klicali. Pa Miki je rekel, pizda bi šla, pa je on mene poklical. Pa smo rekel, ja, pa je greva. In pa je bilo tako, kaj bomo zdaj, kakšne like si bomo dali. In potem ne, pa sem jaz verjetno sem jaz predlagal, ja, da bi bil lahko ta Gorenc. Ja, tako da, ne, čeprav jaz v izbrisanih nisem bil Gorenc. Kaj si pa bil? Jaz Alban? Sem bil Srb. Srb, Slobodan Milošević. Slobodar Milošević, ja. Slobodar? Slobodar, ja. Ker da ne bi sučali. To je bilo neki po YouTube, ali kaj, kje je bilo? Jaz sem to še videl. To je bil hit predstava, ti računaj. To je bilo po televiziji. Ja, ja, na TV3 je bilo. Ti računaj, stari, da smo mi to naredili leta 2004. 2004. In smo naredili, se pravi, nas je bilo šest od telih, ki jih poznate. Jaz, Miki, Bubulj, Klemen Bučan, Mladen Pahović. Ja. Točno. Ja. Pa še dva Krančana sta, ki nista potem... A ni bil on tudi s TV Dobar dan? To je bil po V2-ki, smo nadeli, ampak ti spozab. Ti smo neki probali neki uživeti, pa je bilo. Ampak ta prva predstava, stari, 2-4, stari, mi smo pičili po Sloveniji. Čekaj, Bučan je pol bil Gorenc. Ja, Bučan je bil Gorenc, ja. Mi smo imeli, pizda, mi smo imeli na konc 70-80 ponovitev leta 2004. Pa ne znani bi rekel, ne? Čist neznani, noben izno. Da bi vas ta predstava zdaj bila v špasu, bi imeli 200 ponovitev. Ja, pa računaj, takrat je bilo,
sam naslov je bil znan, izbrisani, zato ker takrat smo imeli probleme s temi izbrisanimi. Tako da to je bilo tako, ker jaz zdaj pogledam za nazaj. Potter od Bergante ima še zdaj. Jaz zdaj, ko pogledam za nazaj, pizda, je bilo to res pizda, je bil kar uspeh, no? Res pa, da so bili tako, ok, v Kranju smo polno dvorane, pa je bilo skozi po 200 ljudi, ki eno dvorano smo imeli, ki je pizda tako, pa smo šli pa kar v Velenje, pa smo najeli dvorano, pa smo šli en teden prej limat plakate, pa na dan prodali karte. Ješ, pa a ste sami vse delali? Vse sami. Ampak to je bilo to, veš, prije, ne vem, v Velenju se spomnim, je bilo, ne vem, 70-80 ljudi je prišel. To so bile take cifre, ki smo, to je bilo do 120 max, tam je kje med 70 pa 120 ljudi je prišel. Ampak, veš, mi smo lepo karte naredili, čisto vse je bilo po PS-u in je tak na konc, ko si pizda, to vse je odbil, to ni bilo nobenega denarja. Nas je bilo 6 komadov, to je bilo, takrat so bili tolari še, če kdo pozna tolarje, če se spomne, kvaj se, ne vem, če sem dobil na predstavo 30 evrov. 30 mark. Se 30 pa, jurju. 3000 tolarjev je bilo. A 3000 tolarjev? 3000 tolarjev na predstavo. Tako, recimo, veš, odbiješ stroške, odbiješ dvorano. To je res 25-30 evrov. Ja, takrat je bilo to mark, se pravi, to bi bilo danes 15 evrov. Jaz sem tako, veš, 3000 tolarjev je bilo 30 mark, ja. 30 mark bi bilo danes 15 evrov. A je samo inflacija, pa je krat dva, pa... Ta, ja, sad je več inflacije, ja. Tako da, ja. Wow. Je bilo... Se pravi, če si pol živo zraven tega? Je bil sem študent. Sem delal pre študenta. Bilo to zajebanci? Ja, pre študenta sem delal. Kje si pa delal? Radio sem svađe. Največ sem pa še delal v tovarni. Sava. A res? Res gume. Gume si delal. Res imam 3 leta delovne dobe študentske. Če bi, tako, če bi gledal prek študenta, če bi bilo tako kakor danes, kam imajo stari 3 leta. Jaz sem ampak bolj želel. Ker to je tako slaba osnova, ker imaš ful nizko plačo in se ti šteje pol na povprečje in imaš ful ti vzniči na dobro. Da ti jaz nekaj povem. Jaz ne vem, kako je danes. Ampak imam povedal, kako je bilo takrat. Okay. Jaz sem delal na 4 šihte. Jaz se spomnim, moja mati je takrat imela plačo 110 tisoč tolarjev. To recimo, da je bilo 3000 mark, to je bila taka neka... To je bila poprečna plača, mislim. To je čisto ena poprečna plača, ja. Mi smo takrat, ko študenti, tam služili tudi do 200 jurjev. Pa če kakšno nadoro še udaril, si dobil 220 tavžen tolarjev. Školiko je bilo to denarja? Ja. To je bilo res ful denarja. Takrat je bilo to 2000 mark. Ja. 2000 mark je bilo. Jaz se to spomnim, da smo mi toliko dobili na... In zato smo potem tudi delali pizde. Ja, mene je tak, takoj, ko marke omeniš, sam čakam do štirka. In potem smo dva fičeve prodali, ko smo ne, ne menjavali. Samo pa... pil smo po kafanama, to je bilo samo... Se to najboljš, ko te neče nanuca v mgnar, ko itak gre. Res. Samo, kuriš, to je kot da bi ogen meril svoje stari. Da, študenta, dva jure, tak, se vidimo jutr, už spet. Jaz sem isto na polno delal v kazinoju, pa sem imel 6 evrov na urok neto, pa sem delal po 230 ur na mesec, se pravi, sem bil vedno te prvi po urah, plus napitnina, jaz sem vse porabil. Vse sem bil. Vse. Vse. Pač sploh ne vem, kam je šel ta denar. Ja. Sve sem potrošil. In zdaj, kaj pogledam za nazaj, če psa malo šparil. Ampak dobro, pa sem naredil hit predstavo, tako da pa se je to hitro izanačil. Moška copata, ali? Ti si imel največ ponovito, a ne? Ja, mislim, to je jaz, stari, jaz to nisem imel pomeni, to mi je en novinar rekel. Mislim, autobiografske predstave. Ja. A veš, valjda so imeli tudi drugi, jamski so imeli več. Jamski šolk imel čez 700. Zdaj sem videl v mini teatru neka otroška predstava, sicer dva igralca, 1000 ponovito. Ok, otroška. Predstave. Ja. Mislim, vse so ne, vse so pa te Matiček se ženi, pa take te pa bilo tudi. Ampak tako, da je bilo autobiografska, mi ta je rekel, da je bil eden, pa da je sam napisal tekst, pa da ni bil nič kupljen, pa bla, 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 ba je, da je sam. Zdaj, jaz sem rekel, da je majkite, da ne bomo se zdaj s tem ukvarjali. Koliko pa je bilo? 300? 400. 380 imam uradno, Ne bomo se s tem ukvarjali. 380. Ne, 380, jaz smem zase, sam ne bom se zdaj ukvarjal, da sem dal kakšen, se veš, skozi se poj kakšen najde komik, jaš, koliko sem jih imel jaz. Ja, sam ti si že napisal na predstavi kao ono, najboljši ali neki najhit, tako malo si že tam si glumil, na promociji. Ja, imel sem tale... Hit komedija leta ali neki, tako... Ja, majke mi, samo še kar imam sliko, ker sem se sliko zraven. Fake it ili make it, ne? To je sve bila neka... Ne, sem vedel to, ker je bila... Ta laž je bila, bila laž. Hit komedija... Čak, majke, ti da to moram probati. Za vzadje imaš. Ne, nima za vzadje. Ne, nima za zadnje, ampak proboram. Mi sem prvo, kakor je on rekel, malo je bilo tako. Pa rumen plakat je bil. Ja, rumen, ampak je bilo, se, ne vem, kdo me je potem klical, jo, ne vem, če je to dobro, a veš, da se tako, ker sem kao... Da fuliraš. Ja, da fuliram.
Komedija leta 2004, evo, se lahko pokažem. A boš zumiral? Boš zumiral. Se se vidi. A se vidi? A, ko? Tako, tako. A? A veš, kaj piše, komedija leta majke mi. Čaki, čaki, gledaj, ti bo... Evo. A veš, komedija leta majke mi. To se... Jesi ga izumiral? Tuk reklamiraš. Jesi ga izumiral. A ja, pa še ti si zravno. Ja. Ja, ja, ja. Kaži se. Jaz se spomnim, da sem ta plakat videl. Ta plakat sem videl. Točno en kje sem ga videl prvič. Na Tivolski. In potem te je spremljalo še naslednje 4 leta. Ja, to tudi. Ampak tudi si delal še v Koloseji, predstavljam. Ja, ja. Provem, da... Teater. Midva smo bila skup in smo v avtu bila in je bil ta rumen plakat direkt na Tivolski. Tem je bil zrom pumpe. In smo tak... Smo se začeli meni, ta pa zdaj investiral. Res je izstopil. Ja, res sem šel all-in, ne, takrat. Ja. Si delal še in si rekel, zdaj gremo all-in, če na rata, gremo v službo. Ja. Kaj si delal neki na zavarovalnici? Ja, ne, delal sem, ne, nekaj sem bil na zavarovalnici, pa sem nehal delati na zavarovalnici in pa sem bil frej. Ne, kje? Nisem, jaz sem to delal v zavarovalnici 2008. Ampak je bilo dejansko, ja, to je bil all-in. Ampak to lahko govorimo o kakšni zneski si vrgu noter. Kaj res približno vem. Na koliko sem dal? Med 17 pa 20 ur. Ja. Ja, toliko sem šel samo all-in, res sem šel all-in. Prvo rekel sem. V celo promocijo, ker jaz sem ga pa prvič videl na enem nogometnem portalu. Ja. Dobra targetacija, by the way. Moška copata pa... pa fuzbaleri, pa na ič, pa fuzbaleri, the best. Ja. Ne, res sem, takrat sem šel, takrat vem, da smo se tu doma, sva se doma ženo pogovarjala. In je bilo tako, sem rekel, pizde, to zdaj, a gremo naprej. A ješ, kaj... Je bilo tako, vse je bilo nekaj na pol, veš, dosti je bilo tega na pol, veš, jaz sem imel otroka, 3 leta starega, ja, veš, je bilo tako, jaz sem že pon k te neke, poprečnosti. Ja, da se nekaj skozi nekaj jebem, pizda, bo, za 30 mark. Za 30 mark. In takrat sem bil pa nekaj denarja prešparal in sem rekel, gremo v Olin, pizda, koga jebe, pizda, gledaj, pa kar bo. Kaj žena rekla? Ne, žena se je strinjala. Ranko, ne. Če ne bo uspel. Žena me je čist podprla, so kaj videla, da me to toliko matra in dejansko, se ne vem, a je bil kdo pred mano, kaj da, sam financiral. Da nam se zdaj spet izpadlo, da se nekaj zdaj, ampak a je bil kdo, se vidi, da mi lahko pomagate, vidi, da se zgodi na sceni. Je bil kdo, da je šel prav sam noter in da je prav, mislim, vse verjetno je kdo že najel predstavo pa to, ampak da je šel pa tako močno v promocijo, a je bil kdo od naših? In promocijo pred, sam, pa da je šel sam. Na tako hartno bam, pa moj. Moje tudi ne, da je bil Dele Gruntam, Kiriš, Ble, mislim, pa pismo, Audič, pa Valic, ste pol bila. Ne, pa to je Špas. Špasom ste. Vem, ampak ste tudi pol, po kasneje. Bizoviča, recimo, je sposoben produkcijsko sam zvoza te stvari. Sam tudi je bil skozi del enega teatra. Je bil del, ja, sam ni. City teatra. Ne, če, mislim, na en zdaj z Kiriš je bil. Ampak ti si že imel predstavo, preden si šel v ta All-in? Ja, ne. Ne? Cele ne. In kje si delal to predstavo, tako, kao stand-up? Ja, tako, pač delal sem te stand-upe po urne. Ne, zdaj se spomnim, jaz sem bil takrat, jaz sem to videl od Denisa pa od Vida. Aha, takrat sta Valič pa Audič sta začela... Poznali. Ja, dobro, jaz poznam Audiča že... Dobro, Valiča sem itak poznal že 2008. Jaz se dejansko sem pisa Audiča poznal že od 2008. Tako ka Valiča pisa, Valiča sem spoznal en let za Audičem. In se spomnim, da sta ona dva delala ta udar po moško. In to nama koliko zabil, sem prošel... Računati. Ne, računati. Čak, oni ful zaslužili, kaj jaz? Ne. Kaj se še Špas teater gledati in tako gledam predstavo in tako... Ja, mogu to bolje. Pa jaz sem res bolj smešan od obeh pisa. Zdaj se, pa škaj še pora, mi da sem z Audičem dosti hodila skup nastopati. Yeah. On, ki mu je ratal 2011, ki sta ona dva z udar po moško buf naredila takrat, je on tako hodil nastopati, tudi sem pa tja kaj, in mi je rekel tako, dej prid z mano, veš, bom jaz, bom prodal, ne vem, za 40-50 minut, pa en uro material, mislim, nastopa, ti pol ure, pa jaz pol ure. In so skup hodila. V bistvu ta udar po moško bi ti mogel biti. ne bi mogel, ne, Valič je najbolj pasel zraven. In potem sem prav tako videl, kad sva skup nastopala, za isto publiko je bilo tako, jaz sem šel prvo, on je bil drugi. In je bilo tako, fuck, pizda, če se enako vredem, pizda, pazi, brez pedigreja, noben me ni tako poznal, veš, kao on je ipak je prišel na odar 2012, to govoriva 2012, 2013, ja, sam on je bil pa takrat po... Ja, dobro, Audič, ja, on je bil... Tu ti nisi bil niko in ništa. Pa dobro, nisem bil, ampak je bilo pa spet, je bil on v prednosti, če govorimo zdaj o medijski, ja, še lažje je prišel gor na odar. Čekaj, on je že bil na radi, pa. Ja, on je bil na radi, on je že dobil, že tiste Viktore pa kazal Fakiča, Hildi, pa, veš, da se on je takrat to že... Pravilno. Pa pazi, on je imel že udar po moško, to govoriva 2012, on so že nadel 100 ponovitev po celi Sloveniji.
In takrat je bilo tako, fuck, pizda, je to lahko naredil, stari, jaz to moram narediti. In je bilo potem, pizda, imel sem 40 minut materijala. Koliko si bil star? Koliko sem bil star? Pizda, kva je bilo to? 2014 je bilo to, to je bilo 8 let nazaj, zdaj sem 40, 32. Ja. In potem še imamo rekel, fore. Še imate fore. Jaz ne. Jaz sem konc. In potem je bilo tako, pizda, 40 minut imam, pizda, konje zdaj naredim, da ga raztegnem na 45, ampak pizda, rabam pred skupino. Pred skupino? Ja, ja, veš, kao v tujini imajo vse, ja. Se tom ben ne ve, tom ben ne ve. Game over si rabil. Ja, game over sem rabil. Še v tujini je, pač imajo te ogrevalci. Komike, tako, daš, take, kot jaz to videl. Ja, seveda. Ga tako folk, do, kva, ampak pizda dobra sta. Da sem še Louis C.K. gledat na Češko. Ja. Je imel model 4, ki sem nadel po 15 minut. 4x15. Eno uro je trajalo prej, da on sploh prišel, on je po mojo zadnje tak jedu. In, in po on pride in je še on naredil uro pa pol. Fuck. Je bilo res genialno, ampak je imel... Kakšne so bili pa teli štirje? Ful dobri. Vse se bile... Ampak so bili mađari ali kaj svoje prinesli? Verjem, da nis bili mađari. Ker mađari niso lih ful močni aj, v komediji, veš, Rusi so jim to ubili. Mislim, vse smo bili na mađarskem, malo ja, komike. Jaz sem nastopil na mađarskem, ja, vem, vem kak je, nimaj pojma. Res. Mislim, niso zdaj nastopili. Nekaj... Čaki, in da mi zdaj poje, ok, oni zdaj, kaj so pršali, ampak dejansko, če ne bi vedel, da je ta Louis, da je on Louis, in zdaj, če bi pršel kot jaz, kot enega, ki bi zdaj vrgul čist random, ja. A bi lahko po 15 minutah, če bi Louis zrezal, In ko bi primeril Louisa in ostajal njihove... Te... Ne, Louis je bil boljši. Je bil boljši. Je bil več, da je bil boljši, ampak se bili vse ful dobri. Ampak aha. Vsaki moj svoj stil, ni se bili, ni bilo tako, da bi butno samo 4 komike zravno, pa bi rekel, ne morem jih ločiti. Vsega se zapomnil po njegovi specifiki. Ful je pa noben po smehu pa to, da bi lahko konkuriral Louisa. Ful je težko konkurirati nekomu, zaradi kjer ga je ful dejansko pršil, a veš. Ja. Kad me, tam je bilo 7000 fanov od Louisa. Ne, valjda, pa sam da je pršo gor se pridečeval. Ja, to so te fore, ka, sorry, ka gledaš na Netflixu, veš, ka gledaj, jaz ne moram več gledati stand-upa. Ja. So, ker res je težko, ka fok se kar smeje. Ti teš gor, pa on začne, pa jaz, ajde, vsak mu dan 10 minut. Ja. Eš, 10 minut, daj mi ene 3-4 dobre fore. Ja. Jaz mi tako gledam stand-up. Kako vem, kdaj mi je dober? Če tako, če si mislim, fuck, vap ti to foro ukradu. Ja. Eš, takrat rečem, pizda, res je Lega, dober. To te je pa Google naučil, ne? Budala. In takrat rečem, pizda, in zdaj, zdaj sem opazil, parkrat gledam na Netflix, gledam, in tako kar pridejo gor, hello, guys, damn, I'm tired. Pa jaz, what the fuck, pizda, se znači nisem rekel. Eš, jaz nisem ni blizu temu, da bi bil tako močen, da bi prišel v Sloveniji, pa da bi rekel, kva je zdaj? Kva sem jaz, matran? Jezus, pa da bi folk, pizda, se dejansko moram potruditi na odru. Se veš, da na teh snemanih, mislim, se ful sfejkana. To odvisno, kdo snema, ampak se ve, imaš enega modela, ki jim takle dela, ja, zdaj se smejte in je, vse čutiš, ko je tak, material je tu. To je glupo, ker ne razmišljajo od gledalca pred televizijo, da on ni ogret, koliko je bila publika. Se za to gre, zdaj tete, ki so dobri, so šli mimo Netflixa, pa že mimo HBO-ja same objavila. Dobro, Louis je to mogo. Ne, ne, Louis, ampak Louis, da imaš modele, ki to za ston objavila, ki tak, ne splače se več, ker ne možeš nič dobo, premalo ljudi te uvidelo, vse je fake, Comedy Central je nabuto, jaz sem gledal neke spešle, ko imaš ljudi, ki tak, ti si kvečmo open micer, ampak se dali 45 minut dolg segment. Ful je enih stand-upov, ki res ni smešen. Ni smešen. Tako dobesedno 10 minut porabaš in res ni. Pa tudi zgubi se v morju vseh teh, ker je res ponudba prevelika, star, in je brez veze. Ja, veš, kaj, mislim, pa se mi moram malo bolj kritično gledam, ampak jaz hočem ranjenega človeka, jaz hočem enega, ki ima res probleme. Ja. Ali mentalne. Ne pa glumi, da ima probleme. Ne pa ono, ej, veš, kak je težko biti debil. Yeah. Si lahko predstavljam. Zdaj još pa mi povedal vse, mislim, ampak vse se da, zdaj je ful smešno, ampak, ko mi pride, ko je vse, ko sam iz novic pobira in jaz, ko vidiš, da je ful tega, da hoče sam plizat, da je samo ono, te, jaz bom povedal samo tisti, kar je lih prav, da bom vse dobil, a ne. Pa se gleda, naprimer od Bill Burra sem gledal, glih zanj sem spet, jaz njega rad pogledam. Jaz sem ga rad pogledam. In ki je imel tisto stand-up na Netflixu, ki ima tiste zvezde gor po... Tiger, Bear, ne, to je. Kaj je v Londonu tega snemal? Po moje, da je v Londonu, snemal, zato kaj je bilo parkrat, kaj je folk kratko, preveč je povedal tako, kakor je. Ja. In je folk kar zablokiral, kar tako je bilo, pa že on, what, it's too hard for you. Ja, zaradi Trumpa šel snemati v... Ja, ja, in je bilo tako, prav čutil se, tako, fuck je ti to. Veš, kaj je šel čez mejo, ker je res govoril, da ga boli kurat za debele ljudi. Ne, mislim,
En je bil v Nešvilu, ja, Nešvilu. Po mojem, da je čist tam na jugu. Ne, bil je, ja, bil je, ja, v Teksasu ja, je bil. Ne, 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 to z zvezdicam ja, ja, je bil v Teksasu. Ja, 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 ja. In potem je govoril vse o debelih ljudeh, ovo, in res jih je, veš, protko, fuck, stari. Ja, ja. Je bil folkrat tako, wow. Eš, ne, ne, dober. Ampak je dober. Ne, dober je. Je pa, če učiš ta prav material. On je ranjen, on je ta tvoj ranjen. Pa ne, pa rabiš tudi material, če ni, to je pa, kaj že, pa če sem ni rekel, je rekel, če ni, vsaj pol publike razpizdena na tebe, nisi naredil nič. Ker ne moreš ti vseh nasmejati, ne more biti v publiki taka zmes ljudi, da si ti 99% ljudem všeč. Nisi v politiki, nisi zato šel tja. Jih moraš nekaj, jih moraš res razpizditi. Nekaj jih mora priti po nasobu pa reči, cool, veš ga, fucking nočem videti. To je šel pa čez meje. To je šel pa čez vse meje. Pa okej, pa meni ratuje, meni jaz siguram 10% ki gre z moje predstave. Čekaj, ti po 12 letih rečeš, haja, čak pol mene ratuje. To si zdaj si dojel. Nisem razmišljal tako filozofsko, kot kar Ferjato Berganti. Ne, ne moreš jih vedeti, pa ne moreš, to je... Nisem okoli o tem razmišljal, da dejansko moram razpizditi folk. Nekaj moraš, ker če boš zadel nekaj, kar je res, bo nekoga tudi bolelo, zato ko to dela, ali pa je to on. Yeah. In vedno, to oni, ki so užaljeni, veš, da se... Da si zadel. Bolj, ja. Ki se lepi ljudi delaj. Moja stara mama je imela ful dobro pregovor. Na zuni ej znotri fej. To je še vedno najboljši pregovor. On, ki se lep delaj, ne ter gnil, stari moj. Vedno je tak. In ful vidiš tudi to, da pri komediji oni, ki se na odru čisti, pa, ne, pa je sam clean, pa vse je tako, kar mora biti. Pa se pa je tudi temu primerno obisk, temu primerno so tudi vse to folk. Pa se Tino gre super. Ko ste nasramljati? Jaz sem še mu govoril, ker jaz ne vem, za komu gre. Ko ste nasramljati? Ne, zakaj? Pa nismo. Staj, pa ne, pa fajn je biti med komika za vse generacije, da ga lahko daš kamorkoli, pa ne preklinja, pa govori lepe stvari. Ja, to pa je res, ja. Pač to naroč nekaj rabi. Ja. Ne, ker sem hotel še povedati, glede tega, veš, ali je po cufu, Louis C.K. ali ne, jaz sem videl, da kadar komik naredi eno določeno minutažo, ker 15 minuten set ful dober je dokaj preprosto, med vsak bo odlomil 15 minut vrhunskih. Med uro pa pol, tle se vidi mojstrstvo in ti po eni določeni minutaži dobiš kredite od publike. Ok, to delaš že 45 minut in si fucking dober, to je genialno. In dobiš zaradi tega ta nek večji aplavs in drugačen aplavs, kot če bi odlomil sam 15 minut. Zato te dobri komiki, ki imajo daljše nastope, bo vedno dobili večji kredit od unih, ki imajo po 15 minut. Ne? Ja, ja. Ima logike. Ja. Ima logike. Jaz sem to videl pri Bergantu. Ampak, čakaj, zdaj, kaj se rekel, da sprej Bill Burra, da si šel gledati. Isto je imel tako, kot te predskupine. Samo enega je imel. Enga je imel domačina, zato sem rekel, če so bili Mađari. Je imel enega, jaz sem v Avstraliji gledal v Melbourneu. Aha. In je imel prav enega, sicer je živi v Melbourneu, ampak je Tajc. Ja. Sem ga pa gledal tega Tajca, nisem vedel, je prišel na en open mic, ker tam je pa zelo določeno, da med tednom nastopajo open micari. Za vikend profesionalci. Se pravi, open micari za vikend počivajo, hodijo gledati te profesionalce. Aha. In vedno imaš te bakete, na koncu se meče kovance in potem se tu razdeli. In toliko je open micarju, da ti moraš pridati 6 ur pred nastopom, se usedeš v to dvorano, kamer bo, dobiš številko in potem oni stiskajo en program na telefonu random in meče random številke. In če te zadane, nastopeš, drugače pač. A se ti zajebaš. Ja, res je. In potem prideš zvečer in če ne prideš gledati. Zato imaš tukaj slabe komedije. In njega sem videl pol v petek, kaj je vadil. Kaj noben normalno ne bi čakal. Sem ga videl, kaj je ogrevo za Bill Burra in je bil ful dobro. Ja, se to, kaj se prehomenil Tina, on je ful hodil okrog pa je gledal in je, to mi enkrat mi je razlagal. Mi smo res lahko srečni tukaj. Ja, res imamo možnost za nastopati. Ja. Res in tudi publiko in evo, gled, video zdaj naredi ta predstavo in bo naredila 20 ponovitev. Pustimo naprej, hvala bo, naprej bo, da če bo tako odlake več kot 20, ne bi to moralo biti dobro. Ampak daj, šalo na stran. Kakšni so cilji? 150. Wow, okay. Nismo govorili o njih, ampak... Ne, sam ti ne poslušaš. Jaz sem nekaj, da pod 150 ne grem. Da, ja, ne, to, ne, morajo biti cilji visoki. Konc imate tudi stareta, ni tukaj izgovorov. Jaz sem tukaj sam... Ja, tip je skozi na TV-ju. Jaz sem...
ta zajedavc. In ti moš zdaj izkoristiti to priliko. In to bom poteptal, jih bom naslednja sama svoja. Ti, tvoj cilj ne bo, ko bo ljudje hodili ven iz dvorane, da bo tako, fuck, kdo bil tista tret? Ok, tega Berganta poznam, ki je delal za Lidl reklame, pa ti zga za stareta, za Mercator, ampak kdo bil ta tret, pizda? Eurospin. On dela za Eurospin. Ne, to bi slakonja. Ampak moj je podoben. Da ni tako prizadet brat, pizda, malo zgledati. Ampak vse je že zaseden. Jagar je zaseden, Hopper je zaseden. Kaj mi še ostane? Špar je tudi zdaj zaseden. Ne, Eurospin je zdaj odprt. Aha. Slakonja nima zdaj več. Mogu da uđem. Ja. Pa dobro, se Lidl je tudi, a ja ne, čak, ti si bil nekaj v Lidlu. Ja, živjo. On skozi pride van z Lidna. I od Lidl. Sam si bil zelo kratek čas. Ne, pizda, bizovičar je pa to, to je, temu se reče pizda, reklama. Ah. Je za Hofer. To, to, veš, tako, tako se moš jet, veš. Za kjer se že ti bil, a? 15 let, 15 let delaš, pa noben ne ve, kva zdelo sem Hofer. Se sam se je bal. Znač mi ta mala rekla. Prav, a ta stric, ka Hofer nekaj je bila debata, pa je skoval. Delaš še kaj druzga. Ja ne, sej, pa sem rekel, sej ta stric ni sam za Hofer, a sej delo je tudi druge stvari. Ampak je zanimivo, naprimer, moj ta mali bo on zdaj... Hofer guy. Hofer guy. Yeah. Za vse te mulce bo Hofer guy. Dobre, za nas starejše ni, Ana. Ampak za ta mala še, za ta mala pa je. Tako da, ne vem, fante. Povezaj, kar povej. Tako ne veš. Gospod Merkur, ali kaj si? Kaj še Merkur, pizde? Nisem bil on kjer. Vse vem, se nik to učim povedati. Ja, nisem bil nikjer. Dobro, zdaj, zdaj bom, ampak dobro, tukaj sem bil kot ambasador za... Za rak na dojki. To bi dala, ne? Pizda, kaj še me... Kjera trgovina je to? Kaj še me tebi publiko? Ne, ne bom spak neč govoril. Nimam, neč nobene trgovine nimam. Okay. Zakaj pa si sam toliko malo delal Lidla? Jaz sem ga ful delal, sem ti nisi videl. Če nisi kliknul Lidl, ti me je konco femiči. Čaki, pusto... Jaz sam, vsak me je sam boxing. Kaj? Kaj imaš boxing? Kva? Unboxing, ne boxing. Kva je to? Dobim škatlo in pa povem, kako dobri so produkti. Ja, sem to vse za najed. Ja. Aha, no se to je problem. A ja, za televizijo pa... Najbolj, da pi za karkoli reklame veš, da to sam pičim, da, da pičem naprej. Ampak za TV, zakaj pa ni šlo na TV? Vse je bilo na TV. A je bilo tudi na TV? Ja. Mislim, na teh ta pravi televizije, kaj to... Ja, ta, kjer, kjer je televizije, pa imaš še. Ja, ne vem, pizda, ne, tako. Črno-bele. Kaj lahko je to na kakšnih teh televizijah, kakšnih malo bolj teh regionalnih, TVC. A je TVC, TV Velejne. A je bilo tako na popu, ja, pa to, pa na planetu. Ja. Pa glas si slišal njegov, ne? Pa, v, ja, tudi v glas. Glas je bil glas, ja. Prvo s tem glasom so pustili. Ja, s tem hoče, da je. S tem hoče, da je. Lojderca domačih. A so to kaj popravljala, je bilo sam to? Ne, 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 to je ta. Lega enkrat na zahoh. Kaj je to ena reklama? Ej, videl sem znak, Lidl je bil. Stari, ti ne moreš verjeti, koliko ljudi me je klicalo. Ej, a si ti govoril v enem šampon iz polžje sline? Ne, to res. Ja. No, daj povej, kako zgovoril. Kaj pa, jaz sem se ne spomnim besedila. Kako bi pa rekel, daj, daj mi nekaj. Šampon iz polžje sline. Ne, nisem te slišal. Ja. Res? Ne, ampak zdaj bomo majke mi do... Jaz ne vem, ali sem toliko že navajen, da vse razumem, ali... Ne, prav dobim podark na, na zdaj... Na Berganta. Ne, da, da slišam to, kam vidu Lidl, daj da vidim, ali je Bergant delo. Se pravi, ful delaš. Ja. Ok. Dobro. Nisem bi, mislim, sam je, nisi, ti nisi target audience, po moje, ki tudi manj ne meče tistih reklam ven, recimo. Videl sem te, da si imel te neki krompir pa te fore, nekaj tam ponedil. To sem te krompir videl. Pa te fore. Ja, te fore, ja. Nekaj do, domače, ovo, ono. Ja, to ja. Sem te videl. Lojterce. Ampak, da bi pišel, da bi te pa videl na TV-ju. Bila je, bila je, ker se prijavljajo, veš, kaj ti išeš, vsake leto iše nove ljudi z novimi produkti regionalnimi, ja ne. In pol je, imaš izbirati. A pa si dobro zmenil? Ja. Jaz sem zelo zadovoljen. Imam nov avto. Kaj pa ti, treskledar, pizdaš? Jaz sem pa zraven. Šta ti radiš v životu? Jaz pa njega snemam. Ne, da mi povek, še se ti financiraš? Mislim, ja, jaz nastopi? Sem redni kolumnist na Radiu Trsta. Redni kolumnist? Raj, ja. Ki je slovenski program, smo manjšina. Okay. Igram eno predstavo v slovenskem stalnem gledališču v Trstu. A je to tudi? Aktivno imam. To sem videl, pizda. Koronske zdrahe. Ja, koronske zdrahe. Kdo je notar? Jaz pa Nikla Petruška Panicon, igravka v gledališču. Ko pa to, da si ti, mislim, v Trstu, Trst je to produkcija Trsta? Ja. A nimajo oni svojih igravcev? Ja, sam doskrat sodelujejo z drugimi kot gostcem, jo. Tudi z drugimi gledališči sodelujejo. Ampak vse nimaš svega grafeta, ja? Ne, sam v Italiji ga ne rabeš imeti. Pa tudi kot gost ga ne rabeš imeti, v Sloveniji.
Ne morem biti zaposlen, v Trstu bi lahko, ker so italijanska pravila. Ja. Ampak v Sloveniji pa ne. Se pravi čist prek veze in poznanstva cekno. Pa ja, pa tudi malo smo dobri, no. Malo smo dobri. Pize, se ti uvališ vse, kako se pize, tiska herpes, čovjek bari. Res, kako sem rekel, Audiču zanje. Pa na RTV-ju tudi delam. Ja, tudi na RTV-ju delaš. Hišnik sem, ja. To je to. Jesus. Plus na radio hit. Plus na radio hit. Pa še na radio hit. Ja. So to pa slišam, zato sem vajal pa že parkrat. Plus stand-up, no. Plus stand-up. Pa bodem prijediti vam. Dobro, pide. Se pravi, za najemnino bo za to cimersko. Ja, ja. Ja. V redu je. Koliko bi pa moral delati tako, kot delal, da se kupil stanovanje? Že bi naprej vedel, kaj bom pravil. Sem že zračunal. Za stanovanje 600 let. Dobro. Ti pa od tega Lidla pa od nastopov živiš? Ja, pa tudi delam, mislim, in za firme, in vodenja, in vse. Mislim, jaz vsem rečem, ja. Aha, okay. Jaz sem se to malo naučil od njega, ker jaz sem bil Mr. No. Jaz pa Perica sva bila znana po temu, da govorimo ne projektom. Da govorite ne projektom. Potem pa eno to bi videl, da pač ne bom neč delal. Ja, ja. Sem začel govoriti ja po Bergantovem vzoru. Ja. Mi gre boljš, moram reči. Včasih je treba res reči ja pa preveč razmišljamo. Pa zobe skupaj zamižati, pa pač bo. Preveč razmišljamo, pizda. Pride včasih kakšen nastop, kaj je tako, Jesus God, za kva sem šel tu jaz delati, pa pogledaš na sosedan, sedeš kuverto, ok, dober je. Čak, zaračunali. Ne, zdaj, ban se, vse je transparentno. Ja, to je prispodoba bila. To je, prispodoba. To je sam prispodoba, ja. Ej, dobro pridem. Ja, ne, vse moramo delati, se veš, kak je. Sreda, če si to gnare, ti fukno, si res, to je bil velik rizik, star, koliko si Švico, ki si to naredil? Ja, pizda, sem Švico. Se, ja. Ali si šel gamblat, bo kar bo. Gledaj, sem videl nekaj morta vejeti, videl sta, kdaj si imel prvi nastop? Po moje, 9-10 let nazaj. Se pravi, 2012. Tam nekaj. Ne, tako, da, imel prej, ne, tako, da si imel prav tako nastop, da bi res tako upravljal. A ja, ne, to je pa po moje, 5-6 let nazaj, da bi pro nastop. Ok, ampak to, 12, 10 let, aj rečemo 2012, da si začel. Ja. Da si začel. Kdaj si ti začel? 24. september 2010. 2010, se pravi, gledaj, jaz sem pa začel 2004. Uh-huh. Se pravi, jaz, ker sem šel all in, jaz sem šel po 10 letih tega dela in je bilo tako, ok, zdaj pa hočem imeti na višji, ne nivo, so kaj itak, ampak hotel sem jeti na topi za polne dvorane. Big game, ne? Ja, hotel sem se rešiti kafane, yeah. Mehnih teh mladinskih centrov, ki smo nastopali, vse to smo vsi šli čez to. In so hotel jeti v gledališče, stari. Hotel sem jeti v fucking teater. In to je bila, sam to je bila poanta. Mm. Se pravi, to, kada bi zdaj tebi rekel, evo, zdaj si začel si, kva si rekel, 2010, evo, po 10 leti 2020, ampak si verjetno že prej si prišel do odra, kakor pa 2020, jaz si isto, ker si imel že takrat predstave, 2017, 2018. In to je to, se pravi, po nekim določenom času. Samo ne ta olin tvoj, pa ti si res, veš, eno, da si high stake player, eno, da si pač middle ampak stake. Ampak je fora, zdaj lažji to, ker so potem za mano, Eš, Audič pa Valič sta bila tako, pa je to še isto imel predstave. Eš, pa se je pa že začel. Pa je pa Perica imel rojen v jugi, pižama je imel. Pižama je imel potem predstavo za mano. Tako, Tin je imel. Pa je imel Tin, je skozi isto poskušal pa to predstavo, pa tisto predstavo, pa je isto on tudi delal. Yeah. Eš, za mano se pa potem tako, zdaj to spohneš nekaj tazga. Zdaj, da greš sam imeti predstavo. Ledino, ne? Zdaj pač že vemo, kako narediti. Ne? Ja. Vemo, da moramo vrš 17 čukov v reklamo. Mislim, ja. Dobar, jaz nisem moral ledino, jaz sem tudi uponašal nekoga, ki je pa kot stand-up komik sam, ne? A veš. Ja. No, hoče sem to povedati, jaz sem imel tudi potem to predskupino. Veš, jaz sem potem, ker nisem imel materijala. In potem sem klical Tino Gorenjak in je Tina Gorenjak naredila 20 minut še pred mano. Zdaj ima ona svoj šov, si da? Zdaj ima ona svoj šov, ja. Prv dobro, si vrata. Ona je bila že prej, ona je bila že takrat z Muco Maco, ker mi spoh nismo vedeli, kva je monokomedija, je ona že harala, ki mi je razlagala ne vem kjerega leta. A ona glumila, kada je tvoja bejba ali ko, sta imela ne, ta nač, act one, neki, ne, zločeno? Nič, ona je bila, še taka napoved je bila Dame in gospodje, pride na vrsto kao glavna jed, se pripravite za... predjednik Itazga je bilo in Tina Gorenjak, kot presenečenje, folk spoh ni vedel, da ona pride. Potem kaj drugače ne bi bila, ne? Drugače. Kako ste videli želive, fuck. Ne, staj. Le, nikoli ne veš, kaj lahko dobiš, reč, bolj što malo stoji. Pa vas bo karma zjebala. Ne, boj. Mi ful pozitivno razmišljamo, sam govorimo o bedarije. Mi tam želimo vse dobro, Ranc. Koliko sta stara, koliko si star?
30. Koliko si ste? 33. 33, mlada. Vse najboljše mimo grede. Vse najboljše tep. Imel sem ga. Imel sem ga. A ja, se spet za naprej. Ja, se nazaj. 9. februarja. To je ta Back to the Future varianta. 9. februarja. 9. februarja. Ja, vse najboljše. Februar. Februarja. Februar. Ja, vse najboljše. Ja, ampak mole, tam je pa 30 let, da se bo. Ti još te, to sta še čist mlada, stari. Jaz sem bil pa 30, kad sem bil star, sem bil 3 Ne, sem že 3 mesta starega otroka, pred 33 je bil 3 leta star otrok, pa sem začel delati na drugmu, tako da. Tako grejo ta leta, se to nam je jasno. Mislim, tako ide, ja. Pa 34 ne, tako gledam, veš, kje sem bil, kje sem bil. Ja, ja. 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 Dobro, sam vidite, to ali vedno nekaj malo preja, ne? Te družine so pa to. Za vsi so malo komiki, ki so imeli za mano otroka, ja. Vrde, da so imeli. Ja, niso se prebili tako hitro, kot ti. So, ne, niso najdel za uploditi tako hitro, kot jaz. Koliko si pa v zvezi ženo? Pizda od 2-8, 14 leto bo letos. Otroka pa imate, koliko je zdaj najstarejša? Najstarejša je 10. Se pravi, 4 leta sta bila skupaj, prej sta imela otroka. Pa dober, ja, 2 leta sta bila skup, ko sta začela delati. 2 leta prej sta pa mutila. A ja, ja. Ko, ne, 2 leta si skup, pa začneš delati. Ja, računaj, da v ta mala bo Maja zdaj, ja, mi da bova imela zdaj 14. Ti se res malo, ne? Ja, za ta druzga, za ta druzga. Ja, ja te 14 let bova tak, ta mala bo pa 11. Se pravi, 3 leta, 2 leta sva bila skup, začela sva delati in je po 2 letih skupne veze sva začela delati na otroku. In v kateri lovski družini si? V kateri lovski družini, zakaj? Misliš še v članu? Ma, to so te stare priče pošli. To moraš. Zakaj bi to delal? Ne, eno, stari, svoboden svet je. Ja, ja, bi te rad videl, stari. Ja, vsak delo zase. To zdaj, kaj govoriš, kaj boš doživo, jaz te prav vidim, ranče fur, stari. Ko je to, pijede? Jaz ne bi dejto tvoje ščirke, ranče niti probližno. Tu ti ne bi pustil. Fucking papič fucking govori, pijede, ranče fur. A ja, kaj pa boš ti? A ja, ti se boš upisal v to lovsko družino. Valda, stari, če boš ščirka 100%. Mislim, prvo treba najdete enega. Sej pravno, štalca, kravca, tele. Plus za njega je nevarno, da bo v lovski družini, ki bo izstrelil na njega kolegi. Lega, lega, ki je oblečen, tak da ga vidimo, pum. Ne, ni tak ne bi dali tega. Ne, se orožnega lista. Fa, Papič je super. Pobis. Všeč mi je, da si se spravil k sebi. Mislim, da si to kilažo to zbil, pizda. Ti si pa skos itak mršal. Bi si napihne njebo, ja, tak, kada imaš sad korno. Sem star, jaz sem bil na obdobju na tabletah, a veš. Yeah. In ful je vedno, ja, da se folk na unih vitamin plus C, unih bombončkih sletnih. Kaj ti folk reče, kaj se tako zredil? Prva dijema, veš, kaj, je, kaj da rečeš, stari? Si bil, jebote, bil si pa še tako. Ja, sem njega še videl, on je bil z nekim motorjem. In imel še tisto, veš. Harley, ja. Ja, tisto jakno imel, ja. Ki je bil. Kaj me je bila pol, da tle, kaj se zredil. Ne, pa če si bil tak, je bil jesko, Jesus, God. Ja, ja. Ti ne rabeš jakne, ti pa lahko tudi brez jakne zaletiš, neš ti napin. E, kaj te prši, kaj ti imaš to, če imaš obdobje, si res obžrten. Jaz sem obžrten, ampak ne tako ti. Tam del, enkrat sem, jaz sem snemal, evo, za Lidl, in na koncu imam jaz škatlo pekovskih dobrot. Jaz tako, už kaj v tega pojedo, kaj jaz niti, no, preveč je, drug moram nekomu dati, a ne. Yeah. Pa on tako, kaj pa kaj imaš? In sam ga, pa kosilo smo imeli v mes, lege. On je vse. Ja, ampak zase vse, kar je bilo sladko, samo... Ja, jaz sem lahko pojel eno pico, še eno pico in še sladico. Ja. Ne, tako, na večeri. Ja, da je hodi, ful. Zdaj imaš trenerja tega personala. Ja. Uroša. Videla sem se v fitnessu. Ja. Res? Ja, zato ve. Ja. Veš, koliko je pa on? On je bil pa vedno skockan. Ti imaš prav kvadratke, stari, pred teh letih. Ne, sorry, kot prvo nimam kvadratkov, čist normalen sem. Mislim, normalen sem. Nisi, ja, glej, je suh se, stari, fuj si suh. Ja. Kako te kje, Ranko? Nisem jaz zdaj suh, jaz sem razvicem, jaz sam tako šlank sem. Ja, veš, si tu, ja, dobro. Ja. Mislim, glej, truden sem. Meni je tvoje telo, mi je tako, bi rekel, navdih. Navdih. Ne, ko vidim, da lahko pred teh letih, a veš. Valjda, da lahko, čaki, ok, če sem ne stari. Ne, res. Jože potrebuješ. A dobro, to je... Stari, jaz, mi kad smo takrat, kad sem še, smo delali skup projekte... To je pa tvoj vzornik. Stari, škaš nam on? Stari, on je, ja, tip je spreman, pa je čest 50. On je gledal tudi fuzbol te reprezentacije, ja, znanih, pa to stari, res je... Stari, on je res spreman. Jaz, kad sam njega videl, je bilo tako... Ok, se prav, in to dobro je imeti zmer enega, ker, ja, ok, se prav, da se imeti, da se imeti. Jože, potrebuješ je manj najboljši fora to, da je začel vloge snemati. Si jih videl kdaj? Ne. Ne vem, če on ve, da so vlogi, ampak on se snema sem pa tja in dostka se snema, kot tudi laufa. Ne, brez, ne, majice. Živjo publika, jaz sem tu najdel enega kuška na šmarni.
De pa, kaj bomo? Kaj ne, nisem vedel, ja, ne, majke te. Mene je genial, mene, ki je, tuk je... Pisa, sem jaz premalo. Sam je tudi zabavno, mene je on ne, zabavno. Ne, ful je zabavno, on ima... Jaz spoh ne vem, kaj je točna poanta. Tako mi čakam, da pride sem. Ja, on je tako dober človek. Yeah. On je tako pozitiv, stari. To je fucking neverjetno. Jaz, kad sem z njemu delal, je bilo tako, Jesus God, če bi jaz bil tako 20-30% pozitivan, kukar je. Pa ti računaj, stari, koliko on dolg že na sceni? Ja, ampak veš, ti bi, mislim, pri tak magnari mrš biti pozitivni. Pizda, vsem, stari, rata zagranjen v enem določenem trenutku in on je tako, in jaz mislim, da ta šport, da mu jaz mislim, pomaga. Da ga te otroške pesmi držijo. Otroške pesmi pa šport, stari, pa šport, on skuš športa, skuš daje ven iz sebe. Kaj pa ti delaš, tam tukaj moraš šut prehrano, ti tega telesa ja, sam športom. Ja, jaz prehrana, ja. Tako? Ja, tako da mi je žena za 40, ko tudi med drugimi kupila nek sem šel na Ayurvedo, to je ta neka indijska medicina, bla, bla, bla. In prehrana, ja, valjda, čist bela moka, out, sladkarije minimalno, čeprav fucking težko, ker sem cukar addicted, mlečni izdelki, out, in to je to. Gdje ta Ayurveda, to nam malo razlaš? Ayurveda, to je ta indijska najstarejša medicina, prideš kje, on te ocen, zmer, pove ti, v kjeri tistih došah si, veš, kaj imaš tri doše. In te proda za sužno. Ja, in ti potem pove, kaj moš jest, kaj ne smeš jest, da kaj je dobro za tvoje telo. Te tri doše pa pač pokrivajo različne dele telesa, limfa, živčevje, črevesje. In ti si to naredil in si opazil razliko naprej potem? Opazil si razliko, pa ja, valjda se opazil razliko, ful sem bolj miren. Ja, prav povedal mi je, kaj ne smem jaz za moje telo, kaj ni v redu. In je, največja fora je, kaj greš ti čez to čistilno... Kaj pa to prever? No, ja, ej, gledaj, stari, to ne vem. Čere ste jedli? Ne vem, nekak te zmer, stari... Ta fižol vam škodi, to vam lahko rečem. Daj, ja ti povem, on te zmer te s tem nekimi svojimi, on te pa odpre usta, pa gleda žrelo, pa ovo, pa ono, pa jezik, pa te pizdarije in on ti to določi po temu srčnemu tripu. In kad sem jaz šel čez to čistilno akcijo, in ti dejansko... Čistilna akcija. Čistilna akcija, to je trajala, ne vem, dva meseca. Se še kar traja, ampak je zdaj malo manj. In ti dejansko vidiš po dveh mesecih, kako začneš ka vnašati te neke določene živila, koliko ti to slabo vpliva, stari. Jaz zdaj pojem pico, belo moko, stari, mene zabije. Smetana, mene zabije. Mlečni izdelki zabijo. Jaz ne moram več kozarc mleka spiti. Kaj prav tako, koliko je tole ni v redu. Ješ, a pica, ti jaz sem recimo pico imam ful rad. In ti jo ješ ali sploh ne ješ ali ješ drugo moko? Ne, zdaj sem jo v zadnjih treh mesecih sem enkrat jedu, jaz sem jo ful jedu, jaz sem enkrat na teden jedu. Burek je enkrat na teden, pica enkrat na teden, čevapi enkrat na teden. Si še zmer imel dobro telo. Ja, ampak ni bilo poanta, koliko je bilo dobro telo, koliko sem bil jaz brez energije, koliko je ta hrana bila težka, koliko sem jaz skozi neki spahval, pa rigal, pizda, pa prdiš, pa dejansko je telo. Ja, veš, ko si ti star, ne moš to primerjati, ti si star 30, jaz pri 30-ih nobenega problema nisem imel, ampak pri 40-ih, 38-ih, ti pa telo počas začne govoriti, pizda, tole ne moramo prebaviti, tole tudi, to je težko, to je, in dejansko, stari, jebi ga, tako je, jaz pri 30-ih nisem imel nobenega, jaz sem vse žaril, pizda, pa se je pa kar začel limati, pizda, kar naenkrat, nisem jaz imel nikoli problema, jaz to, ker nisem količinsko veliko jedel, ja, še sem zmer pojedel to, veš, nisem se nikoli nažiral, ni mi ta občutek, da se ne moram premikati po hrani, nisem ga maral. Tako da nisem imel že zaradi tega probleme, ampak hočem ti povedati, pa za to hrano je pa ja. Pizda, dejansko vidiš, ko se spucaš, ko daš noter, kako telo takoj odreagira. Pa kar rečem takoj, to je tako v treh urah. A res? V treh urah, pizda, od smetane omakco, ko sem res imel naraj, stvar izgaga, takoj tu, veš, po mojo je bil prav za telo šok, fakt, mi smo zdaj spucani, jebote, še tam nekaj pijem. Kaj pa psiha, jaz sem imel, zdaj nimam več težav, ne vem, je to z leti povezano, ali kaj, ampak včasih sem tako težko bil discipliniran, pa se zadržal pri teh dobrih stvareh. Kljub temu, da sem vedel, da se boljše počutim, nekako sem še vedno imel v zadju ta center za nagrejevanje, bilo tako, ne, jaz hočem ti za stari. Ja, jaz imam tu še danes probleme. Ja, ful, pa sladkarije, jaz, ko imaš ti otroke mehne doma stari, skozi nekaj en sladkor. In sem cek, cek, jaz pa tisti, en dan prej si imel začer malo preveč po konc, jaz imel preveč je vsega, kar ne sme biti, poješ tisto čokolado, pa je pa drug dan išče za svojim otrokom. Kje je čokolada, a ti bova najdla. Bova najdla. Tako mislim, fak, zakaj sem se ustavil pred dveh vrstica, kaj za celo sem pojedel. Jaz sem pri čokoladu, ne moraš nehati, stari. Tiste je, mene je,
Jaz si čas, bolj, ki sem star, bolj me paši iste sladke. Leta. Leta. Pa češ. Ne, jaz sem, ki imaš ono kuki, da imaš, kje sem zanič bil, ki imajo te kekse. In nekaj, kekse. Pro kekse imajo zravno kekse in hrana, ampak pa nam se da spomnil. A je, tam, ki sandviče delaj, ki je prav neka franšiza. Kaj te Subway? Ja, imajo tiste kukije. Jesus, fuck, je bil dober. Ja, stari... Ampak prav, jaz sem bil, jaz redko jem sladke, nisem nih tak, da bi ga res skoš šopo. Pa očesa je to, kva je to, bela moka? To je bela moka, aha, ja. Okay. Pa pivo. Pa pivo. Se vidi, pa si nisi, si bil suh, zdaj si hodil ful, pa... Ne, ja, sem bil zdaj na glite. Ne, mam bauhje, mam bauhje. Nije strašno, nije strašno. Ni, sem bo šlo dol, zdaj. Ampak ta ona sam manj se pir, stari, manj se pa pir nalima. Jaz sem bil, ko sem bil na dopustu, sem kar dost pil. Ja, vidiš, ja ne pijem pive. Ja, vidiš, jaz pa pivo je manj... A ti je to tukaj uvedel, da ti piva ne sede? Ker jaz sem recimo najbolj intoleranten na kvas v piru. To je na številka ena. Ja. In ne pijem pive, mi je bolj. Spoh nisem pil žita, ker greš na Ayurvedo, ne smeš alkohola, kao, konzum, mislim, ne smeš, kao, ni dobro. A to moraš biti pripravljen, še prej greš na testiranje, moraš biti že malo spucan. Ne, samo 4 ure pred tem ne smeš jesti. Aha. In kje je to, v Ljubljani? V Ljubljani, ja. Ja. Ne bomo zdaj delal reklame, stokaj bi vse plačujem. V New Delhi je šel. Ne, stokaj plačujem vse. ne bom delal. Ampak, škaj je zanimivo, glik za ta cukr. Ja, špati reče, ja, ne smeš cukra. Kakšen bi to šok za telo, stari? Jaz sem se, mene je bilo 2 tedna katastrofa, mene je glava bolela, kave nisem smel pit. A kave tudi moraš ja, moraš? Ja, moš tudi, oh, škaj, valjda, oh, jaz ne bom tega. Res je pa te pizdarije. In stari, in potem tako, kaj pa lahko čokolado? Lahko 70% čokolado. Oh. In jaz ko, ok, je v redu, jaz tisto 70%. To je slabo, oh, ne? Oh, fuck, kva je za nič, oh, ja, fuck. En teden, oh, fuck, 2 tedna, oh, 3. teden, jebote, polako, če treba, da dignemo na 85%, pojedal bo celo tablico pizda za cel dan. V enem dnevu pojedal celo tablico. Tuk sem se, tuk se telo navadil, da je ta 70, kaj je zdaj men, bom tako rekel, je tako, ok, je v redu, lahko preživim 60%, jem, kada je milka. Ma je tako je, kada bi poslušal enega, ki govori v kolku. 70%, cool, 80 lahko gremo, 6. Ampak stokaj me on sprašuje, pizda, jaz ne vem, kakšno imate vi fene zdaj tukaj, kdo to gleda, koliko so to? Sve, pa to je ful dober, sam gremo. Mislim, a to je, ne, kaj, zdaj jaz govorim... To je populacija, še, ki ni vedela za moške cepate. No, zdaj, ker si prodal že 30 tako, kva ta fotar govori v eni hrani, v eni ajurvedi? Kva ta njemu teži? Kva me sprašuješ bedarije, pizda, tukaj morimo zdaj ljudi? Kaj mi odgovarjaš? Pizda, to so te, ki so včasih bili debeli in zdaj, kao, ja, kva ješ, ma ja. Šta te boli, kure, šta jedem? Gledam se pogovarjati o pičkak. od 18 do 35 ljudje gledaj tole. Od 18 do 35. Ja, tak, da je tam greva tako reči, koliko si ti dolg spunca? Bože, kar cajte. Koliko? Predolg. Predolg. A to je takoj zavirčavo si dobil? Ne. si mogel tam, ne, to je kamer Lakenštajn, mi tega ne rečem. A ja, sorry. A ja, ne smem govoriti Eva Virc, to je pokojda. Ne, majke. Lekaj smo že čez ur, kapa to. Ne, res. Končali smo. Ne, nismo. Ura, 2 minuti. Ne, čak, ne me jebati. Bil si u fejmi. Daj, klik, zdaj sem notar prvi. Fajn. Lepo. Odlično. Skoraj, da se nisi užgal 1 uro nazaj, ampak lej. Ne, zakvaj to ne smemo govoriti? Pa lahko veriš ti, ker češ, ampak... Ja, vse si ti. Nekaj se kar malo je za farbo. Ne, nisem za farbo. Pa ne, največ pokažeš v sebi. Sam še vedno delam z njeno familijo, veš. A ja. Ne, to ni familija. to ni familija. To ja, ok, dober, ok, dober, ne bomo govoril. Ne, hod sem prašal zdaj, koliko dolg imaš punco? Dolg, cajte. Dolg, pa je več kot 3 leta, 4. Ne. Ne. Pa kva je za vas dolg jebote, pa ne veš šta je dolgo. Pa ti si stari, ti imaš frote, za mene, jaz sem stari 33, za mene vse dolgo, dolgo je stari. Kako se skupaj, en let, leto pa pol? Pa nam ti vsega povedal, stari, nam ti vsega povedal. Tukaj tuk sem jaz z Ljubicom hodil, pisak sem bil samski, pa ni bilo nič dolg, pisak. A imaš ti kakšno? Ne, nekaj, to nam kaj, kako ste vi nasramni ljudje? Jesus, God, nimaš? Ne, to ne zanima, jaz se rad perni gaj. Vse majke ti, kako ušmel stariček, kaj boš rekel, pej greva hmen, kdo so te ljudje, to so cimri, to je ta, 16 cimra, pa je potem kaj samski dom, stari. Ja, ampak lej, stari. Pa ne mogu noč pičke, pa češ noč pičke, živiš v samskom domu. Pa nobena noče jed, kao, a gled mlak zdaj na vece, čak sam da vidim, da je cimer noter. Lej, če fukaš bebe, ki še niso doživjeli cimro, je to za njih dogodivščina. Aaaa, se pravi, še polno leta niso. Pač, slušam glasbo in... A ti sta drkađe, kako je po Rožni dolini, pa ga, okej.
a ja, sorry, študentski dom je, kje je mladinski dom? Kupa, kje je žena prav na to tvoje obnašanje? Če se rekel, da gledajo od 18 do 35, zdaj ne 40, ne gleda. A zato je sve, za kva nisem akol kliknil na Femi, če bi... Nisi cilna publika. Nisi cilna publika. Videl sem pa te, ajš kaj, ful sem malo na Instagramu, to je to. Ni, nič nisem, nič. Kje pa si, res, ko načeloma? Facebook. Jaz sem stara gada. Pa glasuj za me, pika.com. Jaz sem stara garda, jaz sem Facebook človek, ja, tako da. Kriza srednjih let, no, pravi, što boš furo naprej? Kriza srednjih let, ja še kakšen let. Pomo, pa kje noge se spomnal. Ma ne, ne bom spak delal nič noge, dokler bo COVID. Ej, na plakatu si na enemu tomu so ATM3, automatik, ščelado. To je dejanska bila kriza srednjih let. Ja, to se kao delo norca, kao... Iz sebe. Ja, kao, veš, Harleya pa te fore, ljudje kupujejo, kao, veš, kaj so v neki krizi. Ja, vem, ja. Pa dobro, se... A ja se... A dobro, se zbi res v krizi, še zdaj si v krizi, spoh ne veš. V glavnem, in sem rekel, ajde, ne bom zdaj Harleya, daj da se, daj da enega tega automatika, da se slikamo. Ta kluška na automatiki bil. Za kaj več pa morajo ljudje prijeti v gledališča, ne? Ja. Ja, dobro, ta vaša publika, ne vem, to se spoh splača vabit. E, če bi bil smešen, bi prišli. Sled se, mogoče bo pomagalo. Sam res bi, zato je ta publika. Probej. Uj, kaj je vruče. Ne, ne boj se zlači. Nekaj vidim, da ni noben v formi od vas, pa da me to povš. Ne, zajmavam se, ne. Ne, ti si pizo, dober si, dober. Prek sem te videl brez majice, dober si. Ne, ti nisi slab. Dober si, dober si. Za 30 letnika. Hvala. Hvala, oče. Gledam to, da si bil bivši fuzbaler, a naš reprezentant. Ki je bilo vse, cak, cak, kockice. Pa se veš veze, kuverte. Stari, bil si reprezentant. Pa to je Slovenija. Zdaj pa tukaj, v te kleti, zraven karfiole, pa nekih telih. Ti bi zdaj lahko zaslužil 50 jurjev na mesec, stari. 50 fucking jurjev. In zdaj si z Bergantom, ker ne zna dva stavka sestav, da bi ga razumel. Meni je to v redu. Jaz ljubim absurd in nadrealizem, zato sem tukaj. A zato si tukaj. Jesus God, jaz pa tudi v vaši vdaj. Mi zaključali? Ja, to je konc. Ne, a to pa mi, to je bilo še zapusnita, je bilo še. Takrat konc, kad smo dali roke, je bilo konc. A ja, majke ti, pa smo zdaj govorili za brez veze. Ja, ja. Pa što niste rekli, da ne snimamo? Lepo se mejte. A ja zdaj še lepo. Ja, no, ti sam povej. Lepo se mejte. Ja, dete. Sačuvaj, Bože, emisije, ja, upam, da gre to tako v prihodnost, cela produkcija. To bojo še 10 let gledali. Definitivno, da bojo, da. Ej, ne, ne, ampak res, hvala za vabilo, imel sem se fajn, kaj boš peja, se te povabila spet. Zmenjeno, zmenjeno. Kaj bo takrat? Tako da, srečno... Sam kriza. Kriza Abrahama. Srečno na predstavi, srečno na predstavi. Jaz upam, kam mi odsajt, da bom prišel pogledat. Boš dobil uradno vabilo. Da bom dobil uradno vabilo. Hvala za vabilo. Prid ženo, da vidimo. Vi pa tudi, če se bi bilo spolnil, ne pride na predstavo od 18 do 35. Oh, oh, Femiči, barara. Oh, oh, si bi bli, barara. Oh, oh, Femiči, dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni.